President Drnovšek is a committed vegan who clearly expresses his conviction that animals have the same right to live and enjoy life as we humans do. He is ever concerned for the well-being of the citizens in Slovenia. He is also the initiator of the project Fruits of Society, of which the purpose is to stimulate voluntary service activities and intergenerational cooperation. Želja pa je, da seveda, da se vse te inicijative nekako zberejo in organizirajo med ljudmi, torej lokalno, tam, kjer ljudje živijo, in da se ne vzpostavlja neka organizacija, neka formalna struktura, ker moja izkušnja je, da tam, kjer so takšne organizacije, se potem zelo veliko ukvarjajo same sami. Kateri tudi mislijo in želijo stvari spremeniti tudi politiki. To je tudi prav. Tudi politiko je treba ozaveščati. Stopiti. Se včasih pravim, da sicer škoda, da ne gre politika naprej, da zavedati. Žalost je preveč vpeta v takšne vzorce, v takšne mehanizme delovanja, ki jih je težko spreminjati. Zato se mi zdi, da bo več uspeha, če bo prišel pritisk gospoda in gospoda ljudi. In da potem tudi politika začela delovati. Menite, da je Janez Janša prebral kakšno vašo knjigo? Ne vem. Ste vi prebrali kakšno njegovo? Še po pravici povem, ne. Vsi ti, vi, ki me pozivate k odstopu, ki me napadate, gospodje iz opozicije, saj se boste potem pobili za moje nasledstvo. Vprašajte te zdravnike, ki mislijo, da smo bolani. Če je to normalno za bolane ljudi, da so tako aktivni, kot sem jaz. Imam to energijo. Se si jih rešili. Samo vprašanje, kako se bodo oni rešili sami med sabo. Se še zadnjič pojavi, ko preda poste svojemu nasledniku, tretjemu predsedniku Slovenije. In še zadnjič zapiše misli na svoji spletni strani. Lahko se je posloviti, ko razčistiš sam seboj in svojimi strahovi. Predsednik, vas lahko samo zmotim z nepolitičnim vprašanjem, če je možno. A lahko potem nam samo poveste, ali Slovenija... Lepo se medite, lep dan, uživajte še nedeljo, pa se kdaj drugič vidimo. Ali greste tudi vi morda na kakšen izlet? Ja.
Tako se vedite, da živajte še v nedeljo, da se kdaj drugič vidimo. Lepo se imejte, lep dan, uživajte še nedeljo, pa se kdaj drugič vidimo.